Lep pozdrav, dragi člani Univerze za tretje življenjsko obdobje v tem medprazničnem ponedeljku. Vesel sem, da vas lahko pozdravim in da se ob koncu leta še enkrat podružimo. Letošnje leto nam jo je mečken zagodlo, a ne, nismo uspeli izpeljati vsega, kar smo si želeli, da bi izpeljali, ampak prepričani smo, da bo drugo leto drugače, poleg cepljenja, ki se je včeraj začelo, prineslo svoje in da se bomo lahko družili v živo. Jaz bi vam na tem mestu samo rad zaželel en miren vstop v leto 2021, da bi bili srečni, da bi bili zdravi, da bi se imeli zelo lepo, pa da bi se tem večkrat srečali. Seveda moje želje so v imenu Univerze za tretje življenjsko obdobje in Osrednje knjižnice Celje. Da vas pa ne bomo kar tako v nemar pustili, smo vam pa pripravili še eno presenečenje ali pa eno popotovanje virtualno kot praznično darilo. Med nami pozdravljam našega zvestega člana in rednega predavatelja na Univerzi za tretje življenjsko obdobje, gospoda Francija Horvata. Franci, živjo. Lep pozdrav. In na tem mestu mu predajam besedo, on pa vas bo popeljal po najlepših naravnih kotičkih naše domovine in prepričan sem, da bomo vsi zelo uživali. Tole, Franci, beseda je vaša. Ja, najlepša hvala. Res je, danes sem pripravil predavanje o naravnih biserih Slovenije. Moram reči, da običajno je pri nas tako, da stremimo za tujimi lepotami, na svoje pa nekako pozabljamo. In še posebej zdaj v tem času korona je pomembno, da spoznamo tudi domače kotičke, ki so prav tako zanimivi in jih pa, kot boste lahko videli, ni malo. Začetek sem nekako v uvod postavo sončnice, kajti obilo sonca v teh turobnih dneh potrebujemo in mislim, da je prav, da se današnje predavanje nekako začne s temi sončnicami. Potem pa, dajte, to predavanje bo mogoče malo drugačno kot običajno, ampak kakorkoli. Mislim, da boste spoznali tudi kakšen tak kotiček, ki ga pa še mogoče ne poznate. Pa čeprav je mogoče v kakji neposrednji bližini vašega doma. No, potem bomo šli k Avriklu, to je en izmed gorskih znanilcev pomladi, pogora ga je razmeroma kar precej. Malce kasneje potem zacveti tudi Ranjak, tudi znanilec Vogorja ali Svetogorja, da rečem tako. No, prav posebne še pa Košutnik. Namreč tale Košutnik ga je po Slovenskih gorah sicer nekaj, ampak je bolj, ko ne, osredotočen mogoče na Bohinjske gore, sploh Listec ga ima nekaj, pa tudi kakšne druge gore se ga da videti. Ne? No, lepi čevljec ljubi vlago, ob kakšnih potočkah ali kakih takih močnostih delih se ga da videti. Potem omenil bi še pa Žički Grobelnik, no to je pa, bi rekel, sila lokalno tam okoli Žičke Kartuzije, je eno izmed rastišč in je pravi posebnež. Potem gremo k Arniki. Arnika z gnojenjem počasi, bi rekel, izginja. Tu pa tam se še da, pač kje videti, predvsem tam, kjer ne gnojijo, ne špricajo svojih travnikov, en takšnih predelov je tudi na Paškem Kozjaku. Potem imamo to krajnsko lilijo, no, ta se da videti kar na večjih mestih Svetogorja, predvsem, ne, to bo, pa tudi v nižjih predeljih, tu pa tam se da. No, potem imamo pa to alpski mak. No, ta za alpski mak je značilno to, da predvsem narasti na mlišči. Potem omenil bi Kamniško Murko, no, lokalno bolj kot ne Kamniško-Savinjske Alpe, izjemno zanimiva rastlina, ko jo povonjamo, kot da diši po čokoladi.
kakšna kompotela bi jo znala imeti, no se tale posnetek iz kompotele, če ste v pravem času, v pravem, na pravem mestu. No, Telha prav gotovo vsi dobro poznamo, pa tudi ne manjka ga. Ena izmed takšnih rastišk je bil, ki je kar tak bogat, zatem je tudi Menina planina. Podobno je tudi z žafranom, namreč žafran, tak kar množično dobro speva na Veliki planini, Mali planini, še posebno, ko skupni sneg, se ta pojavi. Kakšno leto bolj, kako leto malce manj, ampak vsak leto pa zagotovo vsaj nekaj cvetov lahko vidite na tem področju. To potem imamo še spomladansko tresel, ena izmed takih zelo velikih rastišč je pri Srebotniku, res pravo polje, da rečem tako, a ne? Potem imamo rododendrom, pa tale je bil posnet v neposrednji bližini Korošice, kot lahko vidite, žal tega doma ni več, ki je pogorel pred časom, ampak rododendron pa še zacveti na tem mestu. No, potem imamo alpsko matronšico, tudi tudi en tak znanilec, ali pa sredogorne visokogorje, lahko tudi rečem, tudi en taka lepa rastlina, potem pa volnoglati oposat, tudi tega ne manjka po gorah. No, pravi posebnež pa je šopasti repušnik, ali pa šopasta repuša, zanj lahko rečem, da je izjemno predek. Da ste ga videti v Julijani, to je ta botanični vrt, v Trenti, ali pa, če gremo po dolini Zadnjice, proti Kriškim podom. No, veliko ne bi govoril o velikonočnici, prav gotovo vsi poznate rastišče na Boču, mogoče malce manj, pa na Boletini pri Ponikvi, ker tudi je tako, še močnejše rastišče, kajti na Boču, je že kar precej, bi rekel, uskrunjen, tako rečem. No, potem imamo kokosvišč, ali encijan po domačem, ena izmed tako zelo znanih rastišč je lovrenc pod listo, tako zelo poznano, pa tudi že malce uskrunjeno, da rečem. Ni ga več toliko, kot ga je bilo še pred 20 leti. No, kakaj zvončnica zna biti zanimiva v gorah, potem munec. No, tale munec je bil posnet na pot na Korošico, gre bolj za visokogorje ali pa visokogorski munec, no, da rečem tako. Je takšna zanimiva rastlina. Potem blagajevočin. Vsi imamo nekako pred sabo Pohogradec in pa okoliški hribi, ampak tudi tale blagajevočin, če mogoče ne veste, naraste tudi na Kopitnik, pa še tudi kje druge. No, potem planiki ne bi posebej, ker je pač res ena izmed najlepših planinskih rožic, pa ne. Potem narcise na Golici, ki tam seveda še vedno množično uspevajo. Potem smilka, no to je, bi rekel, sploh znanilka kakšnega pečevja, oziroma skal, s katerih poganjajo ti cvetovi. Potem lokvan, znanilec kakšnih teh lokvan, oziroma bajerjev, ribnikov. Kot ste lahko videli, da smo nekako začeli s pomladjo, potem bi nadaljevali tudi z kakimi izviri. En izmed takih zelo zanimivih izvirov je krupa. Izvir krupe v Beli krajini. Zanimivo je to, da pred leti je prišlo do velike onesnaženja in še vedno voda ni povsem čista zaradi tega onesnaženja. Kljub temu pa, da je izjemno lepo okolje. Potem imamo reko Krko, pri vasi Krka, v neposrednji bližini je tudi izvir, gre za ta Javnikov jez. Potem imamo Savinjo ob Igli, Igla sploh poznana po legendi in teh velikanih. Potem bi pa šli k izviru Kamniške Bistrice. No, v tem je predelo privre Kamniška Bistrica na plano in še po nekaj stotih metrih se skrije v korita predasla. Imamo veliki in premali predasle. To je taka posebnost
te reke. No, potem Sava Bohinka, recimo izjemno lepa, čista reka, pa potem k najlepši, gremo k najlepši reki v Sloveniji, vse zame, to je izvir Soče, Soča, lepotica slovenskih voda, to smo pri izviru, no tole smo pa pri Tolmunu, ki se imenuje Otona, ki je pravzaprav v neposredni bližini Kobarida. To občasno tudi ti, ki se vozijo s čolni, zopet vstopijo pri tej Otoni in se peljejo proti Tolminu. Tako dalje. En izmed pritokov Soče je tudi Vrsnik, izjemno zanimiva so korita tega Vrsnika, res nevredno taka bogato obložena z mahom, na razni brzice in podobno, se da videti, kot lahko vidite. Potem bi pa odšli še malce naprej do Bovca, oziroma do vasi Plužna, ker se je v neposredni bližini izvir Gluna. Ta, tu tak zelo močen, precej vode, bogato obloženo kamenje z mahom. Potem, če se vsademo na teh premorskih tleh, da rečem tako, to je potem Nadiža in ta znameniti Napoleon most. Voda je bistveno bolj topla kot pa Soča, zato tu se pogosto kopajo. Potem imamo korita, to so tolminska korita, da rečem tako, pri Tolminu in pa nekako sporedno teče tudi reka Zadlaščica. Tole, kar vidite, je pri tako imenovani medvedji glavi. Če malce bolj podrobno pogledate, lahko vidite, da res gre podobo medvedji glavi. Potem imamo korita Možnice. To je manj znana, bi rekel, dolina, stranska dolina, Loške koritnice in pa prav tako zanimiva korita in pa naravni most, pod katerim teče ta slap. Potem, kdo vidimo slap Boko, sedaj je to najvišji slap, prej je bil seveda Čeca, slap Boka je, mislim, da manjkaj čez 100 metrov, 104 metre in je najvišji slap v Sloveniji. Zelo vodnat, običajno zelo redko presahne. To potem imamo še velepeni Šumik, to so številni slapiči, izjemno lep, izjemno tak kraj za meditiranje, za nabiranje oziroma polnjenje baterij, da rečem tako, vse pri meni je tako. No, potem imamo reko Fratrico, ker je kar nekaj slapov, med najlepše sodi tale slap Parabola. Malce niže pa se še nahajajo tako imenovane Latvice, tudi dva taka slapova in pa prekrasna Tolmuna. Oba slapova sta dostopna brez kakih večjih težav iz Loga pod Mangartom. Potem imamo slap Kozjak, veliki slap Kozjak, ki je skrit nekako v tej votlini, da rečem tako, izjem lepote. Pa potem vredno ste slišali, da je za sotesko Gačnik, taka zelo divja soteska s številnimi slapovi in en izmed teh slapov je tudi tale. Jaz ga nekako imenujem Tobogan, čeprav ne nosi takšnega imena. No, potem gremo na Pivško, tam se da reka Pivka, takole nekako jo vidimo v večjih, bi rekel, ko nekako malce poplavlja na Pivškem. Potem imamo slap pod Iklico nad Bohinjsko Belo. Je pa res, da ta slap v vročih poletjih lahko skoraj popolnoma presahne ali pa samo malce, bi rekel, mičkano teče, no, ali pa prši, kakorkoli. Potem imamo slap Govec. No, tudi ta je en izmed posebnežev. Namreč lahko mine kar nekaj časa, da je suh, da rečem, ga ni. Potem pa po velikih deževjih, tako je bilo
padavin, se pojavi, bruhne, lahko bi rekel, je uro, dve, tri, štiri, pa potem hitro presahne in zopet čaka na ponovno obilo deževja. No, potem imamo seveda slap sovica, en izmed najbolj poznanih slapov v Sloveniji, že Prešern ga je opel v svoji pesmi Krst pri sovici, pa potem imamo bohinjo še nekaj slapov, med katere sodi tudi slapov ali pa izvirov, to je izvir Bohinjske Bistrice. Potem imamo slap grmičica, že ime nekako pove, da v obilnih padvinah dobesedno grmi. In v tem predeloh je res tako, ko je dovolj dežja. No, potem gremo do vzhodnih skočnikov. No, tale vzhodni skočnik je pravzaprav se nahaja nad Gozdom Martuljkom. Je pa kar malce ga težje najti, kajti nekih markiranih poti ne vodijo do njega. Ne? Potem imamo slap Orlice, nekoč so ga tudi imeli Orliče, kajti naj bi nekoč celo Orl gnezel, ampak seveda od tega že verjetno zelo dolgo. Potem še en tak zelo znam slap, slap Brinka, vsak približno 90 metrov. Ko gremo na Okrešelj, seveda ga imamo nekaj časa pred sabo ali pa ga lahko pridemo od strani. Potem slap Bena pri Dolah pri Litijah. Moram da reči, tudi en tak posebnež, ki je pa razmeroma malo poznan. Čeprav ne gre za visok slap, ampak izjemnih lepot. Potem imamo korita in slapovi na Gračnici. Izhodišče nam je seveda Rimske Toplice in potem vsa ta dolina in znajo pritegnati številne obiskovalce, ravno tile slapovi oziroma v teh koritih. Potem imamo četrti slap v Borničkem peklu, no, zame je to najlepši slap, res tak, izjemno zanimiv, lep. Pa potem še en tak posebnež Nežica, ko gremo iz Kočevja proti Kolpi, se takole ob cesti, da videti, ni potrebno nič kaj daleč hoditi, ampak sam stopiti iz avta in pogledati. Potem imamo Kravlokev, ta se nahaja pod vrhu korena. Je pa zanimivo, da, da ravno zaradi obarvnosti tal deluje kot nek tak rdečka smanješ. No, med največje visokogorska jezera pa sodi zagotovo Krnsko jezero pod seveda Krnom. No, med zelo zanimiva jezera sodi tudi Kriška jezera. Tole, kar vidimo, je zgodno Kriške jezero, pa srednje, pa potem seveda dom na Kriških podih v zadju. Če še pa malo pogledamo čez strop, pa lahko vidite tudi dolino Zadnice. No, gremo naprej. Gremo na Zgornje jezersko, kjer se nahaja Planšovsko jezero. V zadju lahko vidite Babe, pa te Brinke. Med najbolj poznane jezera pa zagotovo sodi Bled s svojim potočkom. V zadju pa potem Karvanke z najvišjim vrhom Stog. Pa potem Begunjščica, pa Vrtača in tako dalje. No, med največja jezera v Sloveniji pa sodi Bojinsko jezero, tudi ste cerkvico Svetega Janeza. Tudi en tak preko lep pogled. Potem pa gremo k Divje jezero pri Idriji. No, to je tudi en tak zanimiv Divje jezero, že samo ime pove, da gre za takšno divjo moč, še posebej po hudih deževjih, namreč iz teh garova, dobesedno bruha vodo in se dvigne v obliki gobe tudi po hudih deževjih do metra visoko, ampak to je sicer zelo redko. Ne? No, še kak pogled na to divje jezero, na kak detalj. Potem pa gremo na jezerce pri Veliki planini. Zagotovo je že, ste že bili pri Veliki planini ali pa na Veliki planini,
in ste občevali. Občasno služi tudi za lapajne, te krav, ki se pasejo, ali pač kot taka dodana vrednost vsem tem lepotam, ki so na Veliki Planini. No, potem imamo Lonška jezera, ena izmed najbolj ugodnih izhodišč je zato Progla, kakšna urca, pa smo pri teh prekrasnih jezerih. Tudi tale labod, ki nam je priplaval po jezero, je bil nekaj posebnega. Potem gremo k Kočevskem jezeru, nekoč je to bilo to Rudniško jezero, ker je seveda za umetno jezero, a ne? Zdaj smo pa že pri dolinah. Med najlepše alpske, recimo gorske doline, sodi Logarska dolina. Res, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi ima nek svoj pomen. No, nekaj podobnega je tudi planica Tamar, v zadnju seveda Jalovec, pa potem imamo dolina Vrat z Triglavom, v zadnju tudi del Triglavske stene vidimo, a ne? Pa potem imamo pred sabo Bovško dolino, v zadnju je Kanin, potem seveda Rumbon, pa Prestrelnik in še številni drugi vrhovi. Potem pa bi omenil še Drežnico, no, malce za šalo, v tej cerkvi se je poročal Janša, nad njim pa lahko vidite Krn, z svojo zahodno steno, da rečem tako, zahodno stranjo. Potem še pogled na Grintovce, kot verjetno veste, najvišji vrh je ravno Grintovec, 2500, je visok, a ne? Ob njem pa potem se nahajata Štruca in pa Skuta. No, Štruca, že oba imata tak zanimiv ime. Ta Štruca je zanimiv potem, ko vidite, zelo take gladke stene, kako taki buhli, nekako mi delujejo. Potem bi omenil še Kamniško sedlo, levo Brana, pa Skuta, pa vse rinke, ki so nanizane v tem vencu. Pogled iz panoramske ceste na Ustrico, Planjavo, Kamniško sedlo in Brano, pa Tursko goro, a ne? Potem pa imamo že, potem smo pa že na Matkovi kopi. No, ta Matkova kopa, bi rekel, sodi med težje pristopne vrhove v Kamniško-Savinjskih Alpah. Ni nekih takih markiranih poti, je pa res, da nudi pa izjemni razgled od Mrzle gore, Ring, Skute, Grintovca, Kočne, res prekrasni razgledi. Če pa gremo na jezerski konc, je en takšen razglednik Ledinski vrh. Pred nami se nizajo od Skute Dolge hrbta do Kočne, vsi ti vrhovi to severno stenje. Pa gremo na Zgornjo jezersko, v bistvu do Ravenske Kočne, pa se ti vrhovi malce iz druge luči nam postavljajo. Vidimo Veliko in Malo Babo, potem Rinke, Skuto, Dolgi hrbet, Grintovec. Če vedno ostanemo na Zgornjem jezerskem, pa pogled na Pristaniški Soriž. Je pa res, da ta Pristaniški Soriž pravzaprav povsem leži že na avstrijski strani. Pogled na Jamnik in pa na Soržič v zadnjo. Jamnik je tudi ena taka fantastična točka, ko številni fotografi radi fotografirajo. Najvišji vrh Karavank pa je 100. Kot vidite, da se jih običajno v poletnem času kar precej ljudi znajde na tem vrhu. Potem gremo na Begunjski vrh, ki je prav tako en izmed prekrasnih razglednikov in pred nami se nizajo od Jalovca, Razorja, Mangarta pa do Stenarja. Res vse nam je kot na dlami, pod nami pa dolina Vrat.
Potem še en tak zanimiv pogled je iz vrha Sovatne proti Triglavu, pa proti Cimiru in vsem tem vrhovam v tej verigi. Pa, če se pospustimo vrata, se pa takole pred nami razpostre ta prekrasna enkratna triglavska stena, ne? Ki naj bi merila kar po širini 3 km. Ne? No, en tak razglednik je tudi zmer. Prav tako lep razglednik. Potem imamo še Vrbanove špice. Na levi strani, če dobro gledate, gre za en tak uravnavo, ki se imenuje plesišče. No, res je, da še nisem nikoga videl tu plesati, ampak je pa res zelo pripravno področje, oziroma pripravljeno za vrstno zadevo. No, tole, kar vidite, je revina. Na njo vodi tudi en taka zelo zanimiva ferata, pa potem seveda mnogo lažji ta normalni pristop. Pa po pogled na stenar, v zadju je Triglav, tu kaže seveda stenar svoje vzhodno obličje. Iz bivaka ena je pa potem takle pogled proti prisojniku, vzhodno pobočje, Jalovcu, Mankrtu, Ratiškim poncem. A ne? Tudi eno izmed manj obiskanih področij, kakšnih markirnih poti, skoraj ga ni, no, oziroma jih ni. No. Eno izmed zelo poznanih razgledišč je tudi Sleme, odkode so običajno najlepši pogledi na Jalovec. Pa potem pred nami oltarji, z temi malim oltarčkem na sredini. Pa potem Bavški, Grintavec, prav tako izjemno lep vrh. No, malce manj obiskan vrh je pa Velika Baba. V zadnji Triglava, to je nad Krnskim jezerom. A ne? Razmeroma, tukaj dostopen vrh. A ne? Če pa gremo iz Vogla proti Komni, se takole na eno mesto odpre lep pogled proti Bohinjsko jezero, Prešivco, v zadnjo pa, ako vidite, tudi Triglav. No, če smo že v tem koncu, še pogled na Šijo, no, v tu po zimi pogosto smučajo, pa poleti ga tudi pridno obiskujejo planinci. No, umenil bi še Banjsko planoto, Banjščico, na Dolno Gorico, odkoda so lepi pogledi na Julijske Alpe, pa tudi pritja čez proti avstrijsko-italijanskim hribom, potem Nanos, en tak, bi rekel, znanilec, oziroma zelo poznan po burji in pa, če se peljem iz Ljubljane proti morju, en izmed takih markantnih vrhov na tej poti. Potem se malo preselimo v Zasavsko hribovje, to je Čemšeniška planina, prav tako zanimiva, pa mogoče malce manj poznana. Pred tem bolj poznana je Uršla gora, odkode so prav tako lepi pogledi proti Kamniški Savinjski Alpam. A ne? Zdaj pa, če bi še kakšno polje si pogledali, na tako polje je Sorčko polje. Tole, kar vidite, je, se nahaja pravzaprav med Kranjem in pa med Škofjo Loko. No, še eno tako polje, ki mu pravijo Britijska gola, je pri Loškem potoku izjemno zanimivo, kot vidite. Je pa to tudi področje medveda, pa tudi brisa in podobnih divjih živali. No, če smo pri živalih, pa še bi nekaj teh umenil, predvsem te bolj gorske, kamor sodi kozorog, no ta je ta kapitalni, no tale še čaka, da mu zrasti tako mogočna trgovja, kot ga je imel seveda predhodnik. Potem gamsi, predvsem bolj plašni kot pa kozorogi. Potem imamo ovce, ki se pogosto pasajo na teh naših vrhovih. Tale je na veliki zelnici v zadju ostrica, planjava. Imamo pa potem tudi nekaj metuljev. Med najlepše in najbolj ogrožene pa zagotovo soli, rdeči ali pa gorski apolo.
O, če smo pri pticah, omenili bi tudi tega škripelarja. Tales je bil posnet pri Šupeku, ker pridejo poleti gnezdit, potem pa seveda nekje avgusta odletijo v južni kraj. Župek. Pri Župeku, na Bizeljskem. No, potem v gorah ali pa ne samo v gorah, tudi kje druge, poznamo razna naravna okna in vrata. To se tako imenovana vračka vrata pod Radoho. Ampak tudi je treba biti kar dober, da jih najdete. Ne samo s nekaj časa iskal. Potem imamo okna Olševe. Tu mislim, da je 2-3 okna. Pa potem Matkovo okno. Tudi do tega se treba kar potruditi. Mnogi malce zaidejo. Potem imamo Velp nad Kamniško Belom. Tudi tak dokaj mogočen. Potem pa Stot Brezna na Turski gori. Ampak tu, kot lahko vidite, pa pelje prav markirana pot na vrh Turske gore. No, da vidite, naravni most na Veliki planini je pa tako, da mnogi obiskovalci preprosto ga ne vidijo, kajti je skrit nekako na enem narobu in je, če hočete priti do njega, se treba kar malce spustiti po takim dokaj strmem pobočju. To vidite zdaj okno v Rjevini, se pogledam tja proti škrtiški skupini, tudi tako zelo lepo, tudi dokaj veliko. No, to je pa Skozno. Skozno se nahaja na robu Trnovskega gozda oziroma na Novo Gorico, tudi je takšen posebnež. Zdaj bi še pa omenili, kakšne deci in pa babe. To, kar vidite, je kompodilski deles, res tak. V zadju pa seveda grintovci. No, to je potem ta poljanska baba na Mežakli. Tudi ta je nekaj posebnega. No, še večji posebne še je pa tale, da rečem, delec pod zeliškim špicami. Do njega je potrebno dobesedno priplezati. In zato ga zelo malo ljudi pozna. No, potem tale pasje glava na poti na Rtitovec. Tu pravzaprav mimo pripele markirana pot. A ne? In ga lahko seveda občudujemo brez večjih težav. No, kamnita goba je pa malce skrita v tem grmičevju, da rečem tako. In ko je to, bi rekel, lisano, se pravzaprav ta kamnita goba pod krmom skrije, jo teže opaziti. Čeprav pa ni tako hudo daleč do nje od asfaltirne ceste, ki pere tot mimo, na planino kuhinjo. No, potem imamo tu ajdovska deklica in pa seveda njegovo legendo v prisojniku, pa amonit. No, ta amonit je zanimiv potem, da je pravzaprav ga moč videti v dolini Triglavskih jezer. Pa žagano peč v Kamniški Bistrici, tudi ena taka posebnost. No, zdaj bomo šli pa malce k sončnim vzhodom in zahodom. To, kar vidite, je Tinsko ob sončnim vzhodom. Seveda to ta kozijanski konc. Potem imamo tu še Krajspreber. En izmed takih sodišč je pač možno tudi iz Gorenjgrada. Potem imamo Veliki vrh in pa greben Košute, na desni seveda Kamniško, Savinjske Alpe, pogled iz Rjevine proti Triglavu ob sončnem vzhodu, potem ob sončnem zahodu pogled na Zahodne Julice in pa na levi strani že vidite lahko tudi del montaža, enega iz, če ne rečem, najvišji, najbolj mogočen vrh Zahodnih Julicov. Zdaj se bomo pa malo predstavljali v Slovensko Istro, kajti Golič je en tak vrh, predvsem poznan planitom, pa tudi kolesarjem, priročen
za vse te športe. Pa še en pogled imamo na Belško-Konjiškem pogorju, ki deloma leži v Sloveniji, deloma pa že na Hrvaškem. No, v tem področju bi omenil še potem še Spodmole, Velikega Badina, bližini Sočerge, ker je vsak zamogočne Spodmole, nekateri pravijo, da so to ušesa Istre. Potem tam se še nahaja tudi ta naravni most, kajti pot vodi pod njim. In še ena zanimivost, to so pa Spodmoli pri vasi Podpeč. Je pa res, da nekoč so tu na veliko plezali, kajti kasneje so potem pregnali te plezalce, naravno zaradi tega, kajti tu gnezdijo ptice in potem je prišlo do zaprtja plezališča. To potem imamo Sečoveljske soline, v jesenskem času, kot vidite, pa potem, če smo še na Primorskem, velja omenjen Pinjo, drevored pri Struljenu, tudi je tak zanimiv, dokaj naredek pojav, da rečem tako, na Primorskem. Snežnik prav posebnež, namreč kako, rekel, na Primorskem strani se nahaja, ampak seveda to je pač mešanica celinskega z primorskim zrakom, vplivi in potem tu običajno pogosto sneži tudi, da je že tudi ime pove tako. Vremščica, tudi en tak, že ime pove, da se tu vreme kuha in to zna pihati burja kar izjemno močno, pa tudi vreme se hitro, rekel, spremeni. To so kali na Vremščici, taki lepi. No, če še ostanemo, bi rekel, na Primorskem, gremo še enkrat na Krn, pogled na Zahodne Julijce, pa potem sosed je Batognica in kakor Krn, tako tudi Batognica, je pravzaprav zelo poznana potem, da so bili tu hudi boji v prvi svetovni vojni. Podobno je tudi z Svinjakom, no, tega nekateri imajo Božki Grind, v bistvu Božki Matterhorn, kajti podoba je nekako podobna, no, da rečem. Potem imamo še tu vrh Kanina, Visokega Kanina, zadnji Zahodni Julijci. Je pa res, da ta Visoki Kanin je že kar imel nekaj nesreč, sploh takih poleti hudimi nevihtami, zelo spostavljeni strelam. To potem imamo še Jerevico, prav tako razgleden in lep vrh nad Loško koritnico ali Logom pod Mangartom. Potem imamo še prilaz Brezce nad Dolino Balo, ne, na levi strani Plešivec. Iz tega prela je tudi tak nenavadni pogled na Jalovec in pa na Veliki Posebnik. Pogled na Mangart iz Mangartske ceste, pa potem pogled iz Mangarta na Mangartsko sedlo, zadnjih Viš in pa Montaž. Potem gremo pa pogledati Pihavc na levi strani, Lukno in pa Triglav. Tale iz Lukne je ta znana Bambergova pot, ki vodi na Triglav. No, potem imamo še zadnjički ozemnik, od kojega so prekrasni pogledi na Pristojnik, na Razor, Pihavc. Ne? Potem imamo še tu zopet zadnjički ozemnik, ampak pred nami je na levi strani je Bavški Grintavec, Pelc nad Konjicami, Jalovec. Ne? Res tu tak zelo zanimiv prezglednik. Še posebej v jesenskem času, ko bi rekel, se pozlatijo ti macesni. Še en pogled na ta Bavški Grintavec. Potem en tak razglednik je tudi Sleme. V jesenskem času so tu izjemno lepi macesni, zadnji Jalovec. Ne? Pa potem Kukova Špica,
pravzaprav že pozno jeseni, pa na to en tak, bi rekel, svezacija tudi ta Martuljkova skupina, tole, kar vidite, je pri treh macesnih, kjer poteka en taka nemarkirna pot proti oltarju. Toto je krstenica. Ta krstenica je povsem jeseni izjemno zanimiva, poleti to vsi se pasijo, jeseni pa veliko pozlatijo sveti macesni. Tole, kar vidite, je zdaj izraelski stok, na desni, na levi pa Adam Eva. Tudi en tak zanimiva vrhova, zelo zanimivi vrhovi. Če gremo pa na Zgornjesavsko dolino, en izmed takih polinov na Kepo, ki meji z Avstrijo, ne? Pa če še vedno ostanemo v tem, Trupe v Povdne, pod katerim je tudi kar tak in veliko kompleks ali pa veliko macesno in jeseni so prav zanimivi. Tole, kar vidite, je Dovška baba in pa vsad ob sončnem vzhodu. Potem Košutica, v zadju veliki vrh. Da pa, če gremo, če populiramo iz Košutice proti zahodu, pa lahko vidimo Begunjščico, Triglav, Stol, Vrtačo, Palec in tako dalje. Pa če pogledamo pa na veliki vrh, pa potem poljet proti malem in velikem kladivo, Košutni kulturn, pravzaprav Košuta, oziroma ta izjemno dolg greben. No, potem imamo pogled iz Gorenjske proti Tolstem vrhu, Storžiču in Hudičem borštu, iz vasi Lužica, no, da rečem tako, Hudičev boršt še iz druge perspektive, zadnjih Kočna, tudi o tem Hudičem borštu govori legenda. No, takole pa izgleda Kočna in Grintovec iz Skalške gore, da rečem tako, izjemno lepa gora. Potem gore nad Okrešom, to so Turska gora, Rinke, pa potem gremo v Matkovo, kot na katerem se nahaja Matkova kopa, Jeripiče, pa potem seveda spodaj tudi Matkova domačija. Gremo pa na Križevnik, pa se takole razpostre, oziroma odpre pogled proti Velikem vrhu, Veliki Zelenici, Ostrici, Rinkam, pa tudi tu ne manjka macesno. No, še vedno smo v jesenskem času, kot lahko vidite, pred nami je Peca, pa potem Strojna nad Travnami, tudi takšni, bi rekel, zaobljeni grički z številnimi kmetijami, Travniki. No, potem pa Pohorje, če gremo iz Rogle proti Loričkim jezerem, je takšne planjave, da rečem, ker se sprehajamo. Potem pa, če smo še vedno Pohorjo pri Bojtini, v bližini Bojtine se nahaja Hudičevo korito. To je taka posebnost. Če smo pri Hudiču, pa še Hudičeve skale, pri Kozjaku, pri Kamnici, do katerih pripelje tudi markirana pot, oziroma označena pot. Zdaj pa še kakšen vzhod ali zahod. No, tole je vzhod pri Zlatem griču, pri Slovenskih konicah. Pa potem imamo jutranji boč, eno tako posebno drevo je tudi ginko v Celjskem parku. No, tole, pravzaprav, drugače poleti ni tako zanimivo, ampak jeseni, ko se obarvajo ti listi, so res prekrasni. Ampak tudi sami listi so malce drugačni, kot smo jih pač navajeni pri ostalih drevesih. Hmeljišče pri Šempetru, pa potem gremo si pogledati Kozjanske griče, v zadju Boč in pa seveda Donjška gora. Se pa predstavimo v Belo krajino, je nekaj posebnega, so nekaj posebnega vitomerski stelniki, primetliki.
Je pa tudi to, da to je kar, bi rekel, poznano po gobo. Potem imamo še kolpo v najlepši svoji izvedbi iz kozic, kot lahko vidite, in tak prekrasen pogled, ko vijuga kolpa in, bi rekel, razmejuje Slovenijo in pa Hrvaško. Potem imamo Mirtiniški potok, to je kraj, kjer je, bi rekel, duša dobi neko novo vrednost, oziroma se napolnijo baterije, res tak prekrasen konec v neposredni bližini Kolpe. Samo to kot tak stranski pritor Kolpe, ta Mrtviški potok. No, tole potem vidite Bloščica pri Novi Vasi, Bloška planota, kako Bloščica vijuga številnimi meandri. Potem imamo skline v dolini tega Dragonje, potem taki slapiči, tudi po meter visoki. Potem slab šušec, no ta slab šušec je pa zanimiv več ali manj po deževjih. Takrat ga vidite v najlepši izvedbi. Drugače poleti tu ni ne vem kako veliko vode. No, tak posebnež je tudi Paško jezero. Spomladi in jeseni je običajno jezero, drugače pa potem tu so travniki, kajti voda se da presahne. Podobno je tudi z poplavljenim oziroma z Pivškim poljem, takole vidite, Pivškim, pardon, planinskim poljem, kako je podeževja poplavljeno. V zadnji tudi malce se vidi Cerkniško jezero, pa Slivnica nad njim. Pa potem, kot vidite, povirje Plošček pri Knežaku, oziroma bližini Knežaka, tako zanimivo področje. Če gremo pa iz planine Kuhinje proti Peskom, pa lahko obiščemo tudi tole jezero v Lužnici. To je tako tiho jezerce, ki ga, bi rekel, prezmerno malo ljudi pozna. Vse mislim, kaj tako. Najlepše visokorske jezere pa so tudi Ledvička, res tako fantastično. Ampak seveda temu primerno tudi hladno. To, kar vidite, je mrzla voda. Žal pa teh lepot, ki jih vidimo tule, skoraj ni več moč, kajti pred časom je prišlo do enega podora in je malce uskrnjena ta lepota. Mislim, da je padlo neko drevo in ni več tako lepo, kot je bilo. Se pa nahaja pod Špikom. Potem imamo to jezero Jasno, vsem verjetno dobro poznano. Jezerce, potem omenil bi še Blejski vingar, tudi ena izmed zelo znanih turističnih točk. Tole, kar povidite, je pa slab šum, en izmed redkih ali pa tovrstnih, bi rekel, slapov pri nas v Sloveniji. Zato imamo potem vodotočno jezero v bližini Korošice. Če dobro pogledate, kot da gre za obliko srca. On prav posebne še potem tudi slab Sopot nad Ljubnim. Tudi ta je podobno kogovec, po hudih deževjih bruha, potem pa kar naenkrat ga zmanjka. Lahko gre za nekaj ur in ga že ni več. Je pa kar področje precej nevarno, kajti obilo vlage in kamen in zemlja tudi zelo skoska. Toto potem imamo še Lobnico, to tak, kot vidite, gre za kamino tako, tonalit, granit, kakorkoli. In seveda, to ni aplinec svetu, zato pa potem so vode toliko bolj zanimive. In pa škako jesensko liste, ki pade, še dodaje svojo vrednost. Še vedno je Lobnica, pa gremo potem malce k jamam, med zelo poznane in pa edine, ki so pod zaščito UNESCO, je Škocjanske jame. Med večje zanimivosti in znamenitosti pa sodijo se prekrasne ponvice. Je pa tako, da redko naletimo, da je voda v njih. Tole, kar vidite, je vhod v jamo Peko, to je v neposrednji bližini še Petra.
no, tudi tu se skriva v kakšne sigaste kapniške tvorbe, kot lahko vidite tudi nek slapje in tako dalje. Prava lepotica, pa zagotovo križna jama, zame najlepša vodna jama v Sloveniji, pa tudi v slovenskem svetovnem merilu, tako lepe jame že dolgo nisem videl ali pa jo ne poznam. Tole, kar vidite, je Kalvarija. No, tole, kar pa vidite, je pa prav tako v križni jami in tako imenovani piratska ladja, mimo katere se pelete z čolnom, ko obiščete križni jamo. Ampak seveda to pri 4-urnem obisku. Pri 1-urnem seveda teh lepot ne vidite. No, tudi ta jama Vetrnica ima jezerce, prav tako zanima, ampak seveda dostopna samo z jamarskim vodičem. Potem pa omenil bi še snežno jamo na Radohi. Res je, da zaradi seveda vse večjega segrevanja so vse te manjše ledne lepote in žal je tako, da se občasih zgodi, da popolnoma zginajo. Je pa tako, da so kakšne zime ali pa kakšen letni čas malce drugačen in seveda je to temu primerno tudi večji dokras. No, še ena taka ledna zadeva se nahaja v Jespi, na Menini planini, ampak tu gre seveda za manjše ledene, bi rekel, te kapnike, kot pa v snežni jami na Radohi. Podobno je tudi ledni jami na Stojni, na Kočevjem, pa potem imamo ledene kapnike v Potočki zjavki, ker tam februarja, marca že zraste nekateri tudi po metri visoko. No, tole pa kar povite, pa niso ledeni kapniki, ampak to so argonitni ježki. Tole, te ježke se nahajajo v Ravenski jami, na Cerkni, potem imamo argonitne ježke tudi v Kamniški jami, na Kamniško belo, pa argonitni ježki so tudi v Rotovnikov jami. Zato Rotovnikov jamo moram pa reči, da je že kar nekaj let zaprta, tako da je težje to videti. No, takole zgleda en izmed ježkov v Rotovnik jami pri Šoštanju. No, za jame so značile tudi človeške ribice. Pa gremo potem v zimski čas. Zimski čas je seveda, bi rekel, zanimiv. Kot lahko vidite, snega ne manjka. Se bi rekel, v Zgornjesavski dolini je zelo pogost, ne, to so zelenci, zvir Save dolinke. Takole izgleda, bi rekel, tale slab pričnik v svoji najboljši izvedbi. Lahko so še tudi daljši tile ledeni kapniki, ampak tale se mi zdi že dokaj moč. Potem imamo zasneženo široko peč v tej martuljski skupini. Če smo že ravno pri tej martuljski skupini, potem velja omeniti Špik, pa se tja proti škrtiški skupini, pa potem Škrtica, Rakova špica. No, še ena taka zanimivost, pa je zagotovo prisonik, morate biti v pravem času na pravem mestu, ko posije skozi tole prisonikovo okno, nekje februarja se to zgodi. Potem zimski jalovec, pa imamo potem Mangart ob sončnem zahodu, ne bi posebej omenil, kako je bilo potem z sestopom nazaj do avta. Je pa tako, da precej lažje je bilo pristopiti in pa sestopiti iz Debele peči. Tole nočni posnetek v polni luni, kot lahko vidite, Triglav, Rjavina in pa seveda polna luna. Tole, kar vidimo, je pogled iz Vogla, oziroma iz smučišča proti Črni prsti, Rodici, zadi, Kamniško-Savinjske Alpe, pa pogled proti Žabiškemu Kuku, pa Tolminskim Igovcem, pa Zimski Krn, nad vasjo Drežnica, to je vse
oziroma zahodno ustenjen. Takole pa zgleda iz kopile glave pogled proti spodnjim Savinjskim goram. No, potem pa se preselimo do Porezna, ker vidite tudi kočo na Poreznu, seveda po zimi zaprta. No, tole pa še enkrat Jamnik, v zadju Storžič, Kamniške Savinjske Alpe. Jamnik je prav tako zelo pogosto fotografiran in pa odličen preslednik. Pa zimska Košuta oziroma Veliki vrh v Košuti. No, tole pa zanimiv posnetek predvsem zaradi tega, Kamniške Savinjske Alpe ali pa Grintas, kakor želite, se koplje v soncu, spodaj pa zamegljeni Kranj. Potem pogled iz Grintovca proti Kočni, v zadnjih Julijske Alpe z Triglavom, tudi po enem takem hudem sneženju, se nekako zametano, pa potem zahodno stene Kočne. Takole pa skleda Ledinski vrh. Ledinski vrh prav tako zanimiv preslednik, odkore smo že opazovali seveda od Školetice, pa od Skute pa vse tja do Dolgega hrbta Grintovca. Če gremo pa na Mrzleto, se pa potem takole nam lahko odpre, če seveda dobra vidljivost Kamniške Savinjske Alpe. Potem tu lahko vidite iz Turskega žleba Mrzlogoro, pa potem Mrzlogora in pa Mrzli vrh iz vrha Turske gore, Skuta, Rinke iz Turske gore ob sončnem vzhodu, tole vidimo Olševo in pa Radoho, prav tako ob sončnem vzhodu, sonce še nekako še ni pokukalo, no to pa je že, v zadju pa Radoha, nekje nad Rubanovim kotom. Pogled iz Svetega duha proti Olševi, če dobro gledate na levi strani, lahko vidite tudi odprtino, kjer se nahaja ta potočka Zjavka. No, to je potem Veliki hrib pri Pavličem sedlu, pod sneženjem, takim, ko vidite vse belo. Pogled iz Mrzlece proti Urošli gori in pa Gori Oljki, tudi po sneženju, pa z Reško Pohorje, ob sončnem vzhodu, pa pogled iz Mrzlece proti Maliču, proti Kumu, pa pogled iz Mrzlece proti tem posavskim hribovjem, potem, če gremo na Grmado, nad Celjem, po sneženju lahko opazujemo od Maliča, Grintovca, oziroma Goznika, vse tja do Kamniških Savinjskih Alp, ali pa če skočimo še na Svetino, pa za Savsko hribovje. No, potem iz Listce je zanimiv pogled na Veliko Kozje, pod njim Lovrenc. Lovrenc je to tisti Lovrenc, kjer uspeva ta kokos fišč, oziroma Encijan, kjer je trastišče, na desno je pa potem Ljubna Lokavec. Še pogled na Bled, Bledski otok, zadnje Karavanke, z Stolom. Potem, da se malce pošalim, ko Miklavoš kek se peče, pravzaprav to gre za sončni vzhod iz Kuma, pogledam proti Bohorju. Pogled proti Rinkam ob sončnem vzhodu in pa za konec sem še pustil sončni vzhod, oziroma zahod na Triglavo. S tem bi nekako zaključil to današnjo pripoved o teh lepotah, naravnih lepotah, ki nas obdajajo. Upam, da ko bo čas in volja za to, da opiščete in vse lepo v eno leto vam želim in ostanite zdravi. Franci Horvat, najlepša hvala za to krasno predavanje in za lepe želje in še enkrat tudi z moje strani imejte lep preostanek praznikov
in se vidimo in slišimo po novem letu. Jaz upam, da čim prej v živo. Živjo.